Živjo, dobrodošli spet nazaj na moj kanal, moje ime je Kaj Solo in danes igram igro Fall Guy z legendo, najboljšim Skorpom. Igrala bom par turnirjev, ampak ostala pravila bo pa on razložil, ker jaz iskreno prvič v lajfu, oziroma ne, drugič v lajfu igram Fall Guys in to bo scary. Enač, a kar povem pravila pol. Kako pa kaj sem mislil, ok, zdaj, evo, Sky bova igrala en turnirček, mini turnirček, tri igre, sem mislil, da bo dost, pa na konc, da imamo en duo prava win dobit. Tako da ta turnirček je pa tako, vsako rundo, ki prideva naprej, dobiš eno točko, če pa zmagaš, pa dobiš tri točke, tako da zmaga dost več pomen, pa na konc po treh igrah tiskam imel največ točk zmage in to je to, tako da. To je malo za zabavo, ni nič tako resnega, ampak ja. No, zdaj imamo turnir nekdo, ki je level 1 in nekdo, ki je level 100. Ja, zdaj, če zgubim, bo zelo slabo za me, ne? Ja. You are so gonna lose. Drugač veš tipke približen. Ja. No. Tukaj je vedno dobro, da greš na tisto, ki je gor. Ja. Dobro je, da je prva taka malo lažja. Aj! Mogu malo potreba, evo, se prideš. Evo, vidiš, kanač, kanač. Got it, 15. Evo, se pravi, oba malo eno točko, evo. Yes! Ne, prva mapa je lih dobra bila takole, evo, da je malo bolj... Ej, že imam ful dolge nohte. In zato še malo slabše spilam. Jaz pa hrenim, kako lahko z nohti karkoli delate, ni mi jasen. Igramo PlayStation. Zdaj so take simple, da ti sploh ne znam veliko razložiti. Lahko vmes kaj povem, če hočeš. Lahko mi poveš kakšno zanimivo tvojo življenjsko prigodo, da bo tale video malo bolj zanimivčkan. Jaz sem tako ful nezanimiv človek. Kolik si star, pa kaj je tvoja najljubša barva? Čisto od začetka vse. Ja, ja. Star sem 26, barva... I guess rdeča, zelen, veliko barv mi je všeč. Imam tematiko streamov po tega I guess rdeča. Pač meni so drugač kombinacija belo-rdeča se mi zdi, da je. Zelenska, ne vem, čakaj, zelena, modra, rdeča. Bele, črne, se ne vem, a to se šte po barv bele, črne? Ja, ti sem dol padla. Ja, tle, tle sem skočil, tukaj mora skočiti, ja, ja. Oh, fuck. Tle mora skočiti. Pa če ti mora skočiti, jaz ne. Se da si videla, kje. No. Tole bo lih zaglih, tole bo lih zaglih. Fuck. Ne. Neeeeee. Enač zdaj, kaj, zdaj naprej gledava, dokler jaz ne izgubim, ali kako. Enač ti mi kar vprašanje postavlj, evo, da bo bolj zanimiv pol. Kaj je tvoj najljubši izdelek iz trgovine Harvey Norman? PlayStation 5. To? Tako da, to je najboljša stvar. Saba, kaj pa kakšne življe, evo, kaj ti je najljubša domača živa? Bi imela rdečo pando. Od njih ni domača živa, ampak jaz to ljubšno se strinjam. To bi bila moja domača živa. Tvoja? Ne, jaz sem bil ful sam za pse, dokler nisem spoznal mačka od Abi, ki ima ragdola majo in mi je toliko všeč, najboljši maček, kar sem nekdajkoli videl in takrat naprej hočem imeti mačka zdaj skos. Da gač mačko Luno, ampak je v Velenju pri moji mami, ker v mojem stanovanju ne smije imeti mačke. A, ne smiješ imeti nič tam? A, I guess, kaj je v najemu, ne? Ja, si to. Te so take lahke runde, tele, ker tako ful malo ljudi izpa. Ok, evo, imam še eno vprašanje zate zdaj, ajde. Kaj si v bistvu hotela početi, preden si se začela z YouTube-om pa s njim ukvarjati? Jaz sem hotela biti knjižničarka. Knjižničarka? To je tako ful random. Ful nisem pričakal tega odgovora. Jaz sem dejansko delala eno početniško delo, kjer sem pač čistila knjižnico in to je bilo moj dream job. Dejansko? Ja, pa v bistvu dokler nisem YouTube-a začela in pol pač je YouTube zalaufal in pa sem ugotovila, da mogoče bo pa to moja karjera. Kaj pa ti? Ok, jaz sem lih kar zasral. Jaz sem pa tako hotel biti profesionalen košarkaš. Oho! Ok, jaz sem zgubil. Šel sem na olimpijske drgače mladinske. O, wow. Tam sem dobil medaljo in ko sem prišel nazaj, sem nekako v depresijo padel. Nač, ok, prva igra, jaz nisem čistil, mislim, da recva 4-1, ajde, čeprav je po moje 5. Sima, da spomnim, ali zdaj glede na to, da si ti to glavč prišel. Ok, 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 idejo tako, ok, ok, imam idejo. Ti dobiš dve točke, če gre naprej, jaz pa eno. Ok, zmeno. A drugač, ta igrca je čist, to sem jaz poimenovala, ker je solo show. Aja. Jaz sem še malo Starbucks frappuccino to. Sem imela pa sam navadno kavo. No ja, jaz sem dosti tudi nekaj tazi. Ok, tukile, dejansko si na ful dobri poziciji. Tle je ful ponat neumen in padaš dol, ker vse igrajo nekam, ampak ti si čist na prvem mestu, tako da. Dokler ne padaš, prideš čez kanač. To, ko mi gre dobro, vidiš, zdaj so, ko si mi dal dve točke, a veš, to je kar čist me. Zdaj se je šlo zares. Pa lahko sem bogo dal, da si mi sam pustila prvo igro. Ja, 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 točno to. V bistvu jaz sem se te lagala in... No, da sem padla. To tudi mene, jaz se takoj fokus zgubim, če začnem govoriti. Ne, v bistvu, jaz bom zdaj priznala, da sem v bistvu imam še en profil, kjer sem jaz level 150. A, ok. Jaz sem pa lihkar nazaj gledal, kje si, pa sem dol v luk napadal. Dejansko pred mano prideš čez. Dobar, skor, dobar, se točki isto, točki isto. Pred mano si, lej, to je tudi nekaj. Aaaa!
Moje, tukaj, ja, tle sta drugač dva kroga, ja. Oh my god. Moja najljubša mapa po moje. Čim več teh krogov probi, da greš skozi hiter. Yes. Boom. Ma daj no. Sam čas kroge, ja. Oh, au. Kje si te približen? Ne vem. Konc prvega kroga. Ok, nice. Au, a. Jaz sem zdaj čistih, kot tryhardam preveč. Jaz tudi. No! Oblečen je v piksno. Jaz pa žena. Ok, da vidim. Au! Ne. Ne, pa... O, ne! Kurena, ne! Ne! Ok, rede. A čakaj, se mislim, da imaš... Ja, desno imaš že cilj. To počas pa prideš. Ma daj, no! O, ne! Ne! O, ne! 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 Ok, rede. Ok, sam čas tako rok, pejt. Buja! Ok, ima. O, tole je bilo že, sem mislil, da se oštam za tako, da boš mogla naprej pridat. Dos! Čaj, bolj je to zdaj 7-5, evo, ima že 5. Kaj čekaj nas rediš? Tale je načeloma lahka ponovat. Bolj naprej probi biti, maybe. No ja, če te zbije, da... Ja, ja. No, ta je dost težka, jaz sem že skoraj umrl. Ta je dost lajka. Ne, v bistvu ta je zelo težka. O, kontroler. Zdaj sem jaz skoraj izpadil. Pa ne, ful hitrej strela, kaponat, priznam. Okej. Še 5 jih mora izpadil. Mogoče že finale, potem ne. Oh my god. Aja, O, moj bog, jaz sem skoraj padil. A ne, še 3 je, še 3 je. Daj ima. A pa če bo cajt hmal. Purim koga ven. Jo! Probaš koga zgrifat, pa ga primaš. Če si zaupaš. Ne, si ne. Ne moram se na toliko stvari fokusirat. Ne, ven sem padla. Marš! No, lej, vse čas. Komod prideš zran, koliko je zdaj, 8-5? Sam razmišljam, da ti dam, da dobiš 2 točke ali 3 za zadnjo. 4. Jaz bom pa moja kritik naredila, da bom, pol bom tukaj, ko jaz izpadem, bom ven odrezala, zato da gre pol folk še tvoj video do konca pogled. Jo! No se, tle si čez prišla, tale je lahka. Čuh. To so ti moji sound effects, ne? No! Op! Ko čist drugače, pa. Jesus Christ. Ne verja, ne, se prideš čez, i takih je 1.40. Ma daj, no, kva da fuck jaz delam zelo. Maybe not, ja, to. Kaj, se pravi, zdaj 10-7, ajde, recimo. Po moje, na konc kam šel gledat video, bom videl, da sem toliko spalil vse, ampak nima veze. Does it matter, we're just having a good time, pa pejte si kaj kupit na Harvey Norman. A ja, prej smo se menila, kjer je tvoj najljubši izdelek. Se, kolik si točen star, to je sploh še nisem prej vprašal. 24, okej. Pa sem celo starejši. Vsi smo, da sva tam nekje. A sej smo vsi tam, po 22. se mi zdi, da smo vsi približno isto. Jo, vse je že isto, ja. Ja, dok nisi več v srednji, si... In pol je tukaj Dani. Jaz sem že bližje 30. On je pa res mladič, ja. Tale je ful smotana mapa, to je le jaz ful ne moram. Tako, I'm gonna get there. Pa še vodaš pa, Leo. To so sami plusi. Zdaj bo ful koki ratala in zdaj mi no ratala. Tam upam, da ne bo ona spet, ko se zible. Ok, tukaj moraš sam čez to zeleno skakati. To si prej ti špilo, ja. Ja. Sam lahko je ful težja, prej sem imel najlažjo verzijo. Daj, sam pazi, da te ne bo en prijel. To rečeš svoji punci, ko gre v klub. Ok, da jaz nisem tako mislim, ampak ja. Mislim, kaj za tabo hodil, tebi zaupam, da me ne boš. Ja, se tukaj, evo, lej, pazi, tale že drži. I'm just running. Evo, sam še 7 jih mora izpadi. Jaz nekako tle eni hitar izpadajo. Ne. Jaz nekako tle eni hitar izpadajo. Ne. Vedla sem, da bom ratala prej. Ja, exactly. Anyway. Duo zmagava pa bo, evo. Duo zmaga, morajo videti eno zmago. Zmago sem, vedno sem si želel, da zmagam Kaja solo. V igri, ki je ne igra. Ja. Zelo sem ponosen zdaj le nase. Zelo si ponosen, da si premagal nekoga, ki je level 1. Že vidim komentarje. Imagine, da punci ne postiš, da zmaga, pa še level 1 je. Že vidim. Ali to je vedno lose-lose situacija? Če bi te jaz premagala, pa bi bilo pa itak. Totalno grozno. Ne, pa se silen, kaj bo bolj grozen. O me bog. No evo, to da jaz čez ne pridem. Jaz te lahko zdaj ful distraktam, da ne už zmago. Pač, ker to bi je najljubša stvar, ki imajo, ne? Mislim, da to je tudi meni najljubša stvar, sam naučem da si isto. A imajo switch, maybe? Čaki, zih imajo switch. Harvey Norman. A imaš switch drgač? Yes. Switch sport si že igrala? Ne. Jaz igram samo Animal Crossing. Jaz sem tega toliko preigral drgač. Battle, ti PlayStation, jaz switch in pa me... A sem jaz zmagal slučajno? Jaz sem zmagal! Oh my god! Nik zato nisem odreagiral, ko si rekla kot, sorry. In vidiš, ni ratalo, da sem te distraktala. No, zdaj pa prvič nisem več Kaja solo, zdaj sem Kaja duo. Tukaj se pa ful šteje, koliko hiter kvalifajaš. To ne zgleda kot starodavna Grčija. Wow! Oh!
No. Oh my god, stop shooting balls at me. Se možeš tle prijeti pa gor potem, da to veš kako. Ne. Trebi pa v strani, če ti ne bo ratal. Ah, ne, v strani grem. Oh my god. Čar, a, i to, ratal mi je raskočit. No, zdaj se možeš pa na to prijeti. Op! Oh! Sem mislil, da ti bo ratal iz kontra. Greš desna, pa greš na tole rampico. Uj. Oh, jebeter. No, to pa nisem vedel, da je možno. Okej, mislim, da vsem kvalifajeva. Okej, vsem sva top 21, v redu je. Okej, to si že igrala, jo, to tale je simple. Okej, upam, da bo šlo vse naprej, 13 sva, 14. Yes. Ja, štikam. Če smorva, pa da dobiva... Tle smo ekipno, drugače, mi smo rumeni. Aha, vidim, da smo mi dva bada rumena, ja. Okej, mi izgubljamo zdajle. Okej, enega sem še dubil. What? Jaz sem šla skozi, pa mi je štelo. Načini smo. No, a rdeči ful zgubljajo, v redu je. A ne, ne boš. Mislim, če dobijo enega zlatka, ni v redu. Smo prvi, uuuu. What? Oh my god! How the turntables. Oh, to smo pa na koncu easy zmagali. Uuuu. Ja sem mislil, da bo tole zihar poraz. Yay! Nice! First place! Avoid the wolves and stay on the platform. Pa britanski na glas, direkt. Ful, ja. Men se lepš das sliš. Ja, men se pa lepš der Nutella sliš. A ja, ja, das Nutella. Škretista Nutella. Ja, tako. Eno sem zmagal. Ja, ti, speak for yourself. In kaj si boš še kaj lepega kupil na Harvey Norman? Za karaoke si bom kupil. Maš, sam Nintendo sem napisal, pa sem čist dole scrollil. To, Let's Sing 2022. Ja, ja. Oh my god! Jaz to rabim v lajfu. Gremo shopping. Okej. Če bi imel bone, bi kupil Let's Sing 2022. Ja. Če bi imel bone. Definitivno. Kako jih pa nimam, si bom pa vsem kupil. Ker smo prestara. Če hočete videti video, kjer mi dva pajeva. Komentirajte na spodaj. Ja. Čigavo kodo bojo bolj uporabili? Mojo, hvala lepa. Imenuje se... Kaja Solo, je. Ja. No, še enkrat upoj. Vse zveliko. Kak je koda? Kaja Solo. Z Y-om. To. Vidiš, fajn je ne žive. Oh, shit. Oh, kako sem pozem dojel. Koda je Kaja Solo, ja. Te kode. Ti imaš svojo kodo, pa jaz imam svojo kodo. Jaz tvoje kode nam povedala. Če vas zanima, kaka je njegova koda, pete njegov video pogledat, ker tam vas pol pač vam bo on vse razložil, ampak vam pač ne id. Drugač. E pa resne stvari, ker tukaj pa zdaj je competition. Če te vi večkrat uporabili mojo kodo, bom lahko jaz podelila PlayStation 5. Če te pa njegovo kodo, bom lahko pa on, ker pač ni zanimivo. Jaz bom podelila PlayStation 5. Thank you very much. Če pa bo... Več Instagram, ker jaz tako, da to navala. Okej, pa ne bom delila na Instagram, pa bom imela samo na YouTube, da bo fair. Okej? Se bom jaz delil. Če pa slučajno pride do primera, kjer bo on zmagal in bo on podelil PlayStation, bom pa jaz podelila eno drugo nagrado. Tako da, it's a win-win situation anyway. Uporabite mojo kodo KSOLO z Y-om. Thank you. A se boš poslovil od mojih gledalcev? Izvolim. Jaz sem toliko okvar za te stvari. Ampak v redu. Evo bom, ajde, malo bo cringe, ampak lej. Če želite videti še več mojega kontenta, se pogledajte skorplo za kanal, hvala. Perfekt. Ne mora biti resen, ej, oš. Če vam je bil tale video všeč, mu dajte en like, subscribejte se na njegov kanal, pa skočite še na moj kanal, Kaja Solo, in se subscribejte še na mojega. Hvala lepa, lepo se imejte in veliko se smejte. To je bilo veliko bolj profesionalno, bravo. As if I do this for a living.